Danes nadaljujemo predavanje o ozračju. Upam, da ozračje tudi zaključimo danes. In sicer jaz bom tu predavanje razdelil na dva dela, na padavine in na ionosfero, kar še nismo obdelali, ne? S tem, da moramo razlikovati, kaj so padavine, tu je voda v tekočem stanju, se pravi dežne kapljice ali pa kristali, se pravi snežinke tukaj. Za razliko od tistega, kar smo imeli zadnjič, kjer smo se pogovarjali o vodni pari. Vodna para je plin. In vodno paro smo zadnjič obdelali, danes si moramo pogledati, kaj se dogaja z kapljicami in z kristali vode. No, in drugo poglavje, se pravi, jaz bom razdelil predavanje na dva dela. Drugi del predavanja je pa ionosfera, se pravi, kaj se dogaja v visokih plasteh ozračja, zaradi tega, ker tam delcev je sicer zelo malo, ampak tisto je za nas, tisti delci so naelektreni in imajo toliko večji učinek na radijske valove, ne? No, če si pogledamo najprej padavine, ne? Ta prva stvar pri padavinah, si moramo pogledati, da padavine, verjetno dežne kapljice, če so majhne, prvi približek je, da imajo obliko kroglice. In pogledamo si, kakšen je odboj od prevodne krogle. Zdaj, nekaj tega odboja smo že naredili, ne? In sicer smo gledali za veliko kroglo, ki je dosti večja od valovne dolžine. Je bil odboj neodvisen od frekvence in od polarizacije. Se smo računali takrat s Fresnelovimi conami na površini krogle. No in če bi računali še ne samo za monostatični radar, pač pa za bistatični radar, ta odboj je enakomeren v vse smeri, če pravi, če je krogla velika napram valovni dolžini, je enakomeren odboj v vse smeri, se pravi, smeren diagram je konstanten, tukaj je ena, ne? In odmevna površina je preprosto presek naše kovinske kroglice tukaj, ne? Zdaj, dežne kapljice so in ledeni kristali so veliki, govorim milimeter, v primerjavi z valovno dolžino vidne svetlobe, ne? Zaradi tega mi takšen odboj na velikih kroglicah najlažje opazimo v vidni svetlobi, kot kar bel oblak. Ne? Bel oblak, kjer je odboj od oblaka je razpršen, je v vse smeri, je neodvisen od frekvence, se pravi vidimo bel oblak, je neodvisen tudi od polarizacije. Tukaj kakorkoli bi polarizator pred fotoaparatom obračali, ne bi dobili nobene spremembe. Ne? No, kakor kroglico manjšamo, in zdaj milimetrska kroglica, kar je povprečje za dež, tukaj je ponavadi majhna napram valovni dolžini valovanja, ki imamo, imamo pa Rayleighovo sipanje na številnih majhnih kroglicah, kjer ta naš, kar smo tukaj privzeli, da je kroglica velika napram valovni dolžini, tu ne drži več. Z Rayleighovo sipanje imamo čisto drugačen pojav in si ga bomo tudi izpeljali. Vmes imamo še tako imenovano rezonančno področje, kjer je kroglica približno velikosti valovne dolžine in tukaj se zgodijo različne rezonance prevodne kroglice. Se pravi, tukaj se različne v Miejevem področju. Mieje je bil en nemški matematik, je živel pred stoletji približno. In tukaj to rezonančno področje je komplicirano, matematično, zahtevno z obdelavo, tako da tega tukaj bomo spustili mimo, ker mi bomo bili ali velike kroglice na pravi valovni dolžini, ali pa majhne kroglice na valovni dolžini. Majhne kroglice na valovni dolžini je nekaj, kar lahko vidimo, če je lep dan, vidimo, da je nebo modre barve. Zakaj je modre barve? Zato, ker odmevna površina majhne kroglice narašča obrat sorazmerno četrti potenci valovnega števila, četrti potenci frekvence, se kaj je omega za c tukaj noter, ne? Narašča za frekvenco, zaradi tega nebo vidimo modre barve, odbija se predvsem modra svetloba, tukaj se siplje na majhnih molekulah zraka, ne siplje se zelena, še manj rdeča svetloba na molekulah zraka, ne? Tu sipanje ne samo, da je frekvenčno odvisno, Rayleighovo sipanje je tudi polarizacijsko odvisno. Zakaj? Če jaz dam tukaj polarizacijo mojega vpadnega električnega polja, dam v tej smeri, imam sipanje nazaj, ne?
sipanje naprej, nimam pa nič sipanja bočno. Ne? Imam tukaj samo sipanje izven zaslona pa v zaslon v ta drugi ravnini, tiste, ki je nimam tukaj narisane. Ne? Se pravi, reljevo sipanje polarizacijsko odvisno in tu znajo fotografi dobro izkoristiti, zato da naredijo take lepe slike oblakov na modrem nebu od zadaj, ne? Ker ta kontrast modrega neba, oni imajo predobjektiven polarizator in lahko se s polarizacijo njihovega fotoaparata tako nastavijo, da ne vidijo tega bočnega sipanja molekule. Ne? Se pravi, nebo bo temno modro na njihovih slikah tukaj. Ne? To je trik v fotografiji. Zaradi tega fotografi dosti krat uporabljajo polarizatorje, bodi si, da naredijo dober kontrast nebu pa drugi predmeti, ker od modrega neba odboj je polarizacijsko odvisen, bodi si od drugih površin, kjer je tudi odboj odvisen od polarizacije zaradi Fresnelovih odbojnosti. Ne? Tako da, mi si moramo danes ogledati to Rayleighovo sipanje, kako to Rayleighovo sipanje izgleda in temu bomo posvetili kar nekaj računanja zdaj. Imamo dva različna pojava. Zdaj jasno se moramo zavedati nekaj. Modro nebo nima nobenega učinka na radijske valove. Delci so daleč premajhni, da bi kakšenkoli učinek imeli, ker ta stvar pada za četrto potenco frekvence. Ima učinek na svetlobo. Ne? Bel oblak se obnaša kot velike kroglice za vidno svetlobo. Za radijske valove je pa oblak dežnih kapljic, v resnici oblak majhnih kapljic napram valovni dolžini za radijske valove in bomo imeli na njemu Rayleighovo sipanje. Tako da tukaj fizikalni pojav se menja, če gremo iz vidne svetlobe na radijske valove, ker je točna razlika v valovni dolžini. Ne? No, na naslednji sliki bomo poskušali izračunati tukaj, kaj se dogaja, kako pridemo do Rayleighovega sipanja. Ne? Tukaj. In sicer, če je ta kovinska kroglica, naša prevodna kroglica, dosti manjša od valovne dolžine, jaz smem računati z enačbami iz statike, ne? Ker dinamiko potrebujemo samo, če so stvari primerljive z valovno dolžino. Ker je stvar dosti manjša od valovne dolžine, lahko z elektrostatskimi enačbami rešim. In tukaj računam s statičnim potencialom, imam valovno enačbo z statični potencial, ampak v tej valovni enačbi, če je A dosti manjša od lambda, lahko ta člen K kvadrat V ga lahko zanemarim, se pravi Laplace V je enako nič. No? In rešitev, zdaj kovinska krogla v homogenem električnem polju, pritisnem ta enič je pritisnjeno električno polje, tega se nismo učili pri elektrodinamiki, tu bi pa morali poznati še iz osnov elektrotehnike, pri osnovah elektrotehnike, pri elektrostatiki, prav prva polovica prvega semestra imate tudi kovinsko kroglo v homogenem polju. Kakšen mora biti potencial? Ja, potencial mora biti konstanten na celotni površini krogle, če je ta krogla prevodna. Ne? No, in zato, da dobimo konstanten potencial, je treba kakor nadomestek, se pravi, če kroglo izbrišemo, je treba ustaviti en točkast električni dipol v središče te krogle. Ne? In potencial bo zdaj vsota potencialov tega pritisnega polja in potencial pritisnega polja in potencial, ki ga povzraša ta točkasti dipol, s tem, da iz elektrostatike poznamo rezultat iz osnov elektrotehnike, je tukaj moment dipola Q krat H, deljeno s 4 pi epsilon nič, če je tukaj prazen prostor, kozinus teta z R kvadrat. To je rezultat iz osnov elektrotehnike, ki ga porabimo tukaj, ga ne grem izpeljevati, ker si tega ne morem prvoščiti. Ne? No in takšen točkasti dipol, jasno v dinamiki, še zmerem velja zveznost toka in elektrine. Ne? Se pravi, tok je časovni odvod elektrine, ne? Konceh tega dipola. Ne? Časovni odvod je J omega pri našem pisanju za kazalci. In tale Q krat H moment dipola ga lahko jaz poiščem tukaj ven iz enačbe z elektrostatiko. Ne? Ga lahko poiščem ven, zato da bom dal tukaj noter, da bo ta stvar v resnici konstantna oziroma enaka nič na kovinski kroglici, koliko mora biti potem tukaj ta moment tega našega dipola, lahko poiščem tukaj ven moment dipola, če zdaj enačbo obrnem v kuli. Ne?
da ta stvar bo dobil ravno pravi člen tukaj noter, koliko je ta stvar velika, ne? In pride od tukaj pride a na 3, polmer kroglice na 3, 4 pi epsilon nič pride od tukaj spodaj, r kvadrat se ravno pokrajša, ne? In opazujemo v smeri električnega polja, tukaj r krat kozinus teta, vidite, naš r krat kozinus teta je ravno potencial tega pritisnega polja, tako da se tu vse lepo izniči, pokrajša. In dobim, koliko je moment mojega dipola. Ne? Zdaj, moment mojega elektrostatičnega dipola, jasno v dinamiki daje tudi nek tokovni element tukaj i krat h, ki ga lahko izračunam po zahtevi z zveznost toka in elektrine, se pravi samo še j omega je treba zraven dodati in tukaj je enič. Se pravi, pritisneno zunanje električno polje mi tukaj zdaj vzbuja tukaj en tokovni element tukaj. Ne? Tokovni element smo imeli pri antenah pred na začetku že, ne, predavanje. Ta tokovni element ustreza vsemu, gledajte, je dosti krajši od valovne dolžine. Ne? Tis vsemu, kar smo se pogovarjali, tukaj tokovni element ustreza. In takšen tokovni element lahko si zapišem tukaj njegovo sevano polje. Ne? Sevano polje točkastega dipola, tu smo imeli na začetku per antene. Zdaj, če v tu sevano polje jaz ustavim moj i krat h, ne? I krat h se mrsi kaj pokrajša, se 4 pi se pokrajša, omega epsilon nič nam da kaze nič tukaj gor, ne? Če prevrtim te stvari, tako da tu lahko tudi zamenjam, mi ostane k kvadrat tukaj, mi ostane a na tretjo, dobim kakšno električno polje seva. In zdaj, kaj mene zanima? Mene me zanima, koliko je radarska odmevna površina takšne kroglice. Ne? Se pravi, moram pogledati, koliko je gostota sevane moči, jasno je polje na kvadrat za 2 za nič, ne? In tukaj noter jasno imam zdaj tudi smerni diagram tale sinus teta, kar smo na prejšnji sliki rekli, da je majhna kroglica, pa ne seva vse smeri enako, ima en smerni diagram, ta sinus teta se ohranja. Ne? Sinus teta se ohranja tukaj. Jasno pride na kvadrat pri moči. Ne? No in zdaj, če pogledam odmev takšne kroglice za monostatični radar točno v smeri ponazaj, točno v smeri ponazaj je teta pi polovic, ne? Se pravi sinus teta je ena. Ne? In iz tega zdaj grem izračunati odmevno površino, se pravi, ta S od teta bi moral biti zdaj S upadni tukaj, ne? Krat teta tukaj, ne? Deljeno za 4 pi r kvadrat, ne? Se pravi, to je krat sigma, se pravi krat odmevna površina, deljeno 4 pi r kvadrat, ker smo rekli, smatramo pri odmevne površini, ga računamo, kakor da se razdeli vse smeri, ne? Tudi, če se tukaj ne. No, iz tega, če formule obrnemo, zdaj lahko zračunam tukaj, koliko je odmevna površina. Če ustavim vse tukaj noter, dobim 4 pi tukaj, k na četrto potenco, ne? Ker je tukaj k na četrto, mislim, ne k na četrto potenco, polmer kroglice na šesto potenco. No, to stvar lahko zapišem tudi tukaj z... lahko jo zapišem z... tukaj z lambdo, ki je mogoče bolj domača, nam valovna dolžina nam je bolj domača kot krka, ne? K je 2 pi z lambda, tisti 2 na četrto potenco mi da 16, krat 4 in 64, ali pa če tu korenim s šestim korenom dobim 2a, dobim premer kroglice tukaj, tako da imam poenostavljeno enačbo pi na peto potenco tukaj, pi na četrto pride iz kaja, lambda na četrto imenovalc, premer kroglice na šesto potenco, ne? Tu je zdaj naša izpeljava z dobro prevodno kroglo. Jaz moram takoj povedati, da tukaj članki si niso edini med sabo, kaj je tukaj izpeljava. To izpeljavo smo mi naredili, jaz sem jo dosti krat naredil, preskušal, preveril, kako sem tu izpeljavo, vse sem naredil prav in dobim tukaj 4 pi. Jaz sem v člankih videl tukaj 2 pi, 4 pi, 7 pi pa 9 pi. Mogoče bo tudi sam pi brez karkoli zraven. Se pravi, tukaj v tej enačbi celo Wikipedia ima na isti strani, na desni strani ima napisano 4 pi, na levi strani ima napisano 4 pi in na desni strani ima napisano 9 pi. Tako da tudi Wikipedia celo zelo neenotna, jasno brez vsake izpeljave Wikipedia. Ne? Jaz tukaj, kar smo izpeljali 4 pi in tudi, če pogledam, to je enačbo tisti, ki jo v resnici uporabljajo in tu so vremenarji, da ugotovijo,
kakšne dežne kapljice, ledeni kristali, snežinke, v Angliji padejo tudi psi in mačke, ne? It's raining cats and dogs, ne? Se pravi, kakšne stvari padejo tukaj dol in merijo to odmevno površino z njihovim vremenskim radarjem. Tako da oni uporabljajo 4P, jaz mislim, da 4P je tukaj pravilen rezultat, s tem, da videl sem od 2P do 9P sem videl rezultate z vsemi možnimi vmesnimi vrednosti, 4P, 7P pa 9P tukaj. Tukaj je res zmešnjava, zgleda, da ljudje nimajo sramu, kaj napišejo v članek, no. Ker zgleda njen ga preverili. Gremo pogledati zdaj, kaj je z dežno kapljico, ne. Dežna kapljica, lahko bi rekel, da voda je prevodna, ne. Ampak voda je dielektrik v resnici. Ne? Ima eno zelo visoko dielektrično konstanto, približno 80 za nizke frekvence, tja do 1 GHz, potem začne ta stvar upadati. Jaz moram tukaj noter uvesti v to mojo enačbo, če se vrnem na prejšnjo slikco, vidite, to enačbo, tukaj je ta rezultat. Ta rezultat bi veljal za kovinsko kroglico, ne? Tudi za vodno kapljico bomo dokaj blizu, ne? Bomo dokaj blizu za vodno kapljico, ker če si pogledamo zdaj z dielektričnost vode 80, tale dielektrični faktor rata nič celih 93 v močnostnih enotah, zaradi tega je tukaj kvadrat pa absolutna vrednost, ker epsilon relativni, če imamo izguben dielektrik, lahko tudi kompleksen, zaradi tega moram tukaj absolutno vrednost pisati, ne? Kar Wikipedia ne zna, ne? Napisati. Moram ta dielektrični faktor tukaj noter upoštevati. Ta dielektrični faktor smo mi na predavanjih pred 10 leti še znali izračunati, ker smo imeli predmet elektromagnetika in smo gledali dielektrično kroglo v homogenem električnem polju in smo točno tak faktor dobili. Žal, zadnjih 10 let tega ne znamo več zračunati, ker so predmet elektromagnetika ukinili in jaz lahko tukaj samo še napišem končen rezultat, ki smo ga pri elektromagnetiki dobili, ne? Dosti manjši je ta isti faktor, če gre za ledene kristale. Za led, ker je ta faktor, ker je epsilon relativni ledu za radijske valove približno 3,5, ne? Jasno, za kovino bi bil faktor 1. Ne? No, ta dielektrični faktor dosti krat vremenko ti tudi pišejo tukaj, kakor veliki k na kvadrat, da kaj nam ta njihov k ne tukaj pomeni, ne? No, zdaj, kakšne bo odboje? Mi bomo gledali odboj od dežnih kapljic, ki so približno okrogle, bomo videli še, kaj se zgodi, če dežne kapljice niso okrogle, in bomo gledali odboj od snežink. Dosti krat oblak se stoji iz snežink. Oblak, mi sicer vidimo bel, mislimo, da so noter kapljice, v resnici ti oblak je tako visoko, da tam je 20 ali pa 30 stopinj Celzija pod ničlo in temu vsa vsebina oblaka je v obliki ledu, tam ledu ali pa vodne pare, ne? Sigurno zagotovo pa ni tekočine, ne, tam noter. No, se pravi, s tem bomo mi računali, s tem, da se treba zavedeti, da snežinke imajo sicer tale faktor manjši, so pa fizično večje od vode, ne? Ker ledeni kristali so taki špikasti, kosmati, kakor jih za novo leto lepo rišejo, okraske, snežinke, ne? In imajo zaradi tega večjo odmevno površino, večja dimenzija je tukaj. Ta faktor je sicer manjši in dimenzija večja. Tako da snežinke imajo tudi dober odboj, tudi snežinke vidimo na radarju. Vodo vidimo na radarju in snežinke vidimo na radarju, ne? Vsaj, če so te snežinke dovolj velike, da ni tukaj samo kakšna visoka meglica, ki vsebuje zelo, zelo majhne snežinke tukaj noter. Ne? No, tisto, kar je zanimivo, ker pada dež, pada proti zemlji, temperatura z niženjem višine se veča, snežinke se talijo v vodo, no in če bi radarsko anteno obrnili zdaj v nebo, bi videli prav pas, kje se snežinke začejo taliti, kjer so še vedno velike, so pa že iz vode, se pravi, tam dobimo največji odboj. Največji odboj dobimo v področju taljenja snežink. Ne? No, tu, kar smo se zdaj pogovarjali, velja za eno samo dežno kapljico in vremenarji bi se zjokali, kaj bom jaz samo dežno, eno samo dežno kapljico, jaz rabim milijone kapljic, milijarde kapljic, zato da dobim dež. Ne? No in treba bo zračunati odmevno površino celega deževnega oblaka, ne samo ene kapljice. Ne? No, kar je tukaj zanimivo, je tudi, da faza iz posameznih dežnih kapljic je tukaj naključna. Razdalje so naključne med njimi, faza je naključna, zaradi tega prije do seštevanja moči. Moči se seštevajo, oziroma v našem preprostem zgledu tukaj, seštevajo se odmevne površine kapljic. Ne? Se seštevajo.
odmevne površine kapljic. Tako da račun bo zelo preprost. Ne? Jaz bom moral te kapljice sešteti tukaj in tisti faktor, ki ga bom jaz uvedel tukaj, bo samo ta geometrijski faktor tukaj z. Ne? Koliko kapljic imam, koliko je prostornina kapljic, mislim ta velikost kapljic v eni mojem delta v eni prostornini oblaka, ne? Koliko je tukaj na tretjo. Jasno, prostornina kapljic na šesto potenco, prostornina oblaka na tretjo potenco, tale z tukaj ima merske enote, z ima merske enote metri na tretjo potenco, z na kubične metre, tako da moj ta faktor odboja, ki bo količina odmeva na enoto prostornine, ne, v oblaka, ne, če ga tako normiram tukaj, ne, na enoto prostornine bo zdaj tale moj odmev ene same dežne kapljice, ga vidimo tukaj gor, pomnožen z tem faktorjem, z koliko dežnih kapljic imam v enoti prostornine. To je na enoto prostornine. Jasno, celotna odmevna površina od dežja bo opazovana prostornina krat ta odmevni faktor, kar je tukaj še pred ta izraz, tukaj pride še celotna prostornina v krat z, bo zdaj količina dežnih kapljic, ki ga tukaj imam. Ne? No, zdaj, jaz se moram zdaj preseliti en mal iz elektrotehnike, iz metričnih enot, na tisto, kar počnejo vremenarji. In vremenarji opazujejo jakost padavin v milimetrih na uro. Ne? No, in dva vremenarja, Marshall in Palmer, sta leta 1948 se igrala z radarjem in sta ugotovila povezavo, eksperimentalno povezavo, tukaj tu je empirična formula, kar imam tukaj, med jakostjo padavin in tem faktorjem odmeva. Ker faktorjem odmeva so kroglice z radijem 1 mm tukaj, kar gre na šesto, s premjerom 1 mm, kar gre na šesto potenco tukaj, ne? Deljeno od spodaj z kubičnim metrom, koliko jih je v kubičnem metru, ne? No, in ona sta vzela kakor zdaj osnovo z logaritemsko enoto. Tukaj sta vzela eno kapljico, premjera 1 mm, v enem kubičnem metru prostornine oblaka. Tu je sicer zdaj 10 na minus 18 kubičnih metrov tukaj, ne? Ampak tu je takšna praktična enota, da jo pazujemo dež. Ne pada cel kubičen metr velika kapljica, pač pa pada milimetrska kapljica. Ne? In oni jakost padavin merijo v dBz decibeli na z, ne? Na to referenčno kapljico premjera 1 mm tukaj. Ne? No in ponavadi tudi, jaz sem tukaj skušal narisati vremenski radari, če gledate slikco na spletu, imajo jakost padavin zapisano v dBz. Ne? Razen Arsota, ki uporablja barvice tukaj in jaz sem skušal Arsotove barvice nekje spraviti skupaj z dBz. Ne? In koliko je ta z? Ta z, rečemo, če gremo od 20 dBz do 60 dBz, gre tale z v kubičnem metru v MKS sistemu od 10 na minus 16 v kubičnem metru do kubičnih metrov do 10 na minus 12 kubičnih metrov tukaj, ne? S tem, da gremo tukaj od Rosenja, dež je mogoče en spodoben dež je 40 dBz, ne? Do toče, ki je 60 dBz. Toča so ledeni kristali, se pravi, so že večji kot voda in hkrati je tukaj zelo dosti padavin, zelo dosti milimetrov na uro, tako da dobimo zelo velik dBz tukaj. Ne? In tu bi zdaj mi z radarjem merili, da bomo dobili radarsko sliko, da vemo, lahko gremo na sprehod ali ne, ker je pretežko pogledati skozi okno, je treba zalaufati računalnik in pogledati na splet, a prihaja dež ali ne prihaja dež, se pravi, če se lahko gremo sprehajati ali ne tukaj. Bomo ugotovili. Ne? No, in kako zgleda zdaj stvari, kako zgleda z vremenski radar? Z vremenski radar, jaz imam dosti krat je tu monostatičen radar, antena premjera 3 metre, kar na 6 GHz, valovna dolžina 5 cm, daje nekje 40 decibelov nad izotropno anteno.
Pulzi mogoče 3 mikrosekunde dolžine, moč oddajnika, pulzna moč v vrhu pulza 100 kW, to je pa vprečna moč radarja 100 W. Te radarji, vremenski radarji, nimajo stilno velikih moči. Je krik in vik zaradi njih, ne zato, ker radarji sevijo škodljivo valovanje, ampak moči tukaj niso velike. Ena bazna postaja od mobitela seva več kot kar radar tukaj, ne? No, in imam na tej točki še sprejemnik, z enim snopom tukaj jaz osvetim eno določen presek tukaj padavin, ne, ki padajo iz oblaka. Ne. No, in tukaj v teh padavinah moram gledati, da jaz moja moč povratnega impulza tukaj bo, je odvisna od te prostornine tukaj. Ne. Prostornina, ker ima ta snop nek presek tukaj, v nekem snopu sevanja omega te moje antene, ne. In ima neko dolžino, ki je zdaj polovična dolžina trajanja impulza krat svetlobno hitrost. Polovična dolžina, zato ker impuls mora iti tja in nazaj. Ne? Se pravi, ta pride zdaj, ta je pa prišel pred trajanjem impulza, tak je šel do sem pa nazaj, ne? Zaradi tega polovic tukaj. Ne? In poskušamo zaračunati zdaj, koliko bo odmev od te prostornine tukaj. Ne? Poskušamo dobiti, da vidimo, da ta vremenski radar je izvedljiv, a rabo tukaj vesoljsko tehniko, da bomo tu naredili, ali pa lahko tu doma v domači delavnici tu naredimo tako igračko z majhnim oddajnikom. No in gremo poskušati zračunati najprej gostoto moči tukaj noter v tej prostornini, kar pride od oddajnika, jasno moč oddajnika, krat dobitek oddajne antene, deljeno s 4π razdalje na kvadrat, no in enek faktor smernega diagrama, ker moramo vzeti maksimum, bo smernega diagrama bo tu, tukaj, ne? Ampak na robu ta smerni diagram pada. Ne? Zdaj, če bi imeli tak brezhiben stoščas snop, bi bil tu preprosto enota tukaj, ne? Kar imam tukaj. Ne? Bi bila tu preprosto enota. Ne? Kaj pa dobimo v sprejem nazaj? V sprejem nazaj pa dobim zdaj. V sprejemnik nazaj dobim, koliko je, koliko v posamezni prostorni delci dajajo pointingovega vektorja nazaj in ta vektor nazaj, ker je v obratni smeri, moram dati tukaj predznak minus, za 4π kvadrat, ker je razdalja, tukaj pa odmevna površina. Ne? Moja odmevna površina tukaj, ne? Kjer je tukaj ta odmev, eta, ta odmeta je na enoto prostornine oblaka, kar je jasno naša odmevna površina tukaj dežne kapljice, krat količina dežnih kapljic, kar je ta naš z tukaj, ne. Vzamemo tako sreden dež tukaj, 40 dBz, 10 na minus 14 kubičnih metrov tukaj. Ta dS, to moč se števem za sprejemno anteno, ker je spet dobitek sprejemne antene, je spet lambda na kvadrat, zato da pridemo, da dobimo površino, lambda kvadrat za 4π, da dobimo površino antene iz dobitka, ne? Da dobimo efektivno površino antene. Spet ta faktor smernega diagrama, ki bi bil enak 1, če smo tukaj, če bi imeli tukaj perfekten stoščas snop, ne? No in zdaj imamo vse in tisto, kar lahko jaz naredim, zdaj eno v drugo v tretje ustavim, ne? Eno, drugo, tretje ustavim, tudi prostornino moram tukaj zračunati, koliko je prostornine. Ne? In treba bo zintegrirati, zdaj tu tukaj, tale dp bo treba zintegrirati po celotnem smernem diagramu, ker pride od tukaj stvar, pa od tukaj, bo zdaj ta stvar na kvadrat tukaj. Ne? No, zdaj, koliko je vrednost tega integrala? Vrednost tega integrala, če si ga tukaj zapišem z stoščas snop. Z stoščas snop je ta stvar zelo preprosta. Je 4π deljeno z smernostjo ali pa z dobitkom te antene. Jaz tukaj izkoristka niti upošteval nisem. Ne? Z stoščas snop, če bi imeli eno anteno, ki bi imela nek oblikovan snop, rečemo tako, da en malček upada, en preprost primer takšnega snopa je Gaussov snop. Nisem rekel, da moramo imeti točno Gaussov snop, pa en zelo nazoren primer je tak, dobimo tale faktor, če gremo ta integral rešiti in ta rešitev je na kar cela stran računanja tukaj, dobimo ta integral polovico od tega. Se pravi, jaz v resnici, kar dobim tukaj je polovica tizha, kakor če bi imel stoščas snop. Tudi snop upada proti robu, dobim polovico manj moči pri odmevu in vse te stvari ustavim v našo enačbo. Ne? S tem, da kaj zdaj v enačbi nastane tukaj, poglejte zanimivost. Radarska enačba je padla z R na četrto. Ja, radarska enačba za gledati majhno letalo.
Radarska enačba za gled padavine, kjer celoten snop antene zajame pas padavin, upada samo še z r kvadrat, se pravi, vremenski radar bo imel dober domet tukaj. Kljub temu, da je odboja od kapljic malo. Ne? Dobitek antene nastopa tudi samo enkrat, ne nastopa v kvadratu. Tudi to je zanimivo. Ne? Se pravi, enačba za vremenski radar zgleda čist drugačno, kot enačba za letalski radar. Ne? Zaradi tega, zakaj? Zato, ker če jaz tukaj snop razširim, bom sam osvetlil večjo količino padavin. Ne? Zaradi tega ni NG manjka v izrazu in manjka tudi NR kvadrat v imenovalcu. Ne? No in te moči, za takšne postavljene podatke, jo je kar spodobno dosti. De. Tukaj je recimo še več kot kar minus 70 dBm. Minus 70 dBm tu je odličen signal v Wi-Fi-ju. Ne? Lahko vi stotine megabitov tukaj prenašate v Wi-Fi-ju, če imate minus 70 dBm, toliko za velikosten razred, koliko signale imamo. Če gledamo naš radar tukaj, radar ima 3 mikrosekunde, ima še z dva velikostna razreda manjšo pasovno širino kot kar Wi-Fi. Ne? Wi-Fi ima tukaj 100-krat večjo pasovno širino, tako da je tista občutljivost tukaj radarja, mi ne sem, da bomo videli 40 dBz. S takšnim radarjem, kot sem tukaj postavljal, bomo videli vse od zagotovo od 0 dBz naprej. Se pravi, tam, ker sploh ni padavin, tu bo ta radar že videl. Ne? 0 dBz celu, danes radarji vam grejo do minus 20, minus 30 dBz vam grejo občutljivosti radarju, mogoče tudi na en malo manjši razdalji, tukaj smo vzeli razdaljo 100 km. Ne? No, mogoče še ena beseda o valovni dolžini, s kakšno valovno dolžino se splača delati, zakaj 5 cm? Ja, valovno dolžino je treba prilagoditi tistemu, kar imamo, valovno dolžino moramo prilagoditi tistemu, kar gledamo. Če bi jaz dal krajšo valovno dolžino, bi imel sicer močnejši odboj, ampak bi se lahko vsa moč tega radijskega signala odbila, tako da globlje v oblak ne bi prodaril. Če bi imel večjo valovno dolžino, tukaj nižjo frekvenco, pa nimam praktično nobenega odboja od padavin. Tako da 6 GHz, 5 cm valovna dolžina, dobro, 5,8 GHz, če govorim točne številke za vremenski radar, je nekje optimum za takšen stacionaren vremenski radar, kot ga ima ARSO. Ne? Če rabimo radar, ki ima manjši domet, pa bi želeli si manjšo anteno, bomo radar naredili na višjih frekvencah. Recimo, letala imajo v nosu tudi ugrajen vremenski radar, zato da se pilot lahko izogne oblaku s točo. Toča bi poškodovala vsako potniško letalo, tudi vojaško letalo poškoduje toča. Ne? No in tisti radar v nosu letala ima tukaj 9 GHz radar, zato da sicer ima manjši domet, letalo ne potrebuje videti 100 km naprej, dovolj je 10 km za sezon, oblaku, ampak rabi ima pa majhno anteno v nosu. Ta antena v nosu letala je mogoče pol metra premjera, ni 3 metre premjera, kot kar tukaj. Se pravi, zaradi tega, kakšen radar ima v nosu letalo, de opazuje predvsem padavine pred sabo, pilot se mora izogibati toči. Ne? Tam je tudi ta druga uporaba tega radarja, razen da ARSO objavlja te slikce na spletu. Ne? No in gremo pogledati, kaj se da narediti doma, pa na domačem dvorišču, ne? No, in tu je moj vremenski radar, ki ga imam jaz doma. Rad bi poudaril to tukaj. 30 mW moči. Ne? Vremenski radar lahko naredite z oddajnikom dosti manjše moči, kot ima telefon, celo manjše moči, kot ima Wi-Fi. Ne? Zato, da lahko delamo z manjšo močjo, naredimo frekvenčno moduliran radar, ki ima ločeni anteni za oddajo in za sprejem. Jaz tukaj, kar sem imel doma na razpolago, sem imel zrcala premjera 90 cm. In napravil sem to moje napravco na frekvenci 10 GHz, ker tukaj je odboj primerno močen, se pravi, da lahko gremo dovolj daleč v oblak. 10 GHz v radioamaterskem pasu je to izbrano, tam, kjer radioamaterje ne uporabljajo, pas kolep 32 MHz in frekvenca žage približno 4 Hz, tako da veste, kakšne so veličine tega radarja. No? In tukaj imam slikco, kjer so bile antene fiksne, se pravi, antene se ne vrtijo tukaj, opazujem v fiksno smer, do približno 12 km razdalje, teh 12 km razdalje se mi preslika v Dopplerjev frekvenčen pomik tukaj FM radarja tja do 20 kHz. 20 kHz, kar opazujem z zvočno kartico mojega računalnika, naredim
takšne slikece, in tu sem opazoval, tukaj je približno 17 minut, 1000 sekund je približno 17 minut tukaj. Ne? No in gledam, kako se mi nevihtni oblak približuje tukaj, ja, kakšna stvar tudi zgine ali pa gre v drugo smer izven mojega snopa, ne? Se približuje, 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 no in ta slika se konča s točo pri meni doma, tu je bilo avgusta lani, je bila pri nas toča in tu tukaj vidite, kako zgleda toča na vremenskem radarju, takšem doma narejenem. Ne? Tukaj so bile pa številke, tukaj noter, kar vidimo, je nekje mogoče 40 dBz, tukaj tej nižji sledovi, tukaj v kuli so mogoče 30 dBz, 30 dBz, 40 dBz tukaj, toča pa gremo tukaj na 50 dBz za točo tukaj. Ne? Tako da veste, koliko močen signal se da videti z zelo skromnimi sredstvi na strehi moja hiša. Ne? Ta poskus bi se dalo zelo lepo narediti tudi na strehi našega laboratorija, na fakulteti. Je samo en problem, ne? Kadar je na strehi nevihta, takrat ni študentov in kadar so študenti na strehi, takrat ni nevihte. Jaz ne morem zdaj obremeniti asistenta, da bo skušal spraviti študente in nevihto hkrati na našo streho. Študente mogoče že uspe spraviti skupaj, ampak nevihta pride, kadar se njej zdi, ne kadar, kadar so stvari okoli. Tako da, tu je edina težava, da tega poskusa ne moremo za laboratorijske vaje postaviti doma. Lahko pa ga naredimo dobro, ta slikca anten tukaj je ob lepem vremenu, modro nebo tukaj gor, ne? Ni nevihtnega oblaka. Pri nevihtnem oblaku sem bil jaz v hiši, ker sem to poslikal. Tako da sem dobil slikco preseka, tukaj nevihtna braka, ustalno v isti smeri, ne? Nisem nič anten vrtel, da bi dobil 2D sliko tega oblaka. Tudi po elevacijih nisem nič vrtel, da bi dobil tudi višinsko sliko tega oblaka. Tega nisem tukaj napravil, ne? Ampak zanimiv poskus, kaj se da narediti doma z razmeroma skromnimi sredstvi tukaj, ne? Ni treba imeti tukaj zdaj hudih kilovatov tukaj za oddajnik. Zanimivo je tudi take vremenske radarje z nizkimi močmi bi se dalo postaviti mrsikje na mrsikašni poziciji. Če koga ne motijo tukaj krožniki, moči sevane, moči so tukaj izredno majhne, ne? Se da že videti od oblaka. No, še ena razlaga mogoče pri tej sliki, zakaj so te črtice noter po celi sliki? Ja, črtice so prav zaradi teh žage, zaradi koleba, ne? Ker žaga gre v eno smer narašča frekvenca, v drugo smer pada. Ne, tako lep, ne? In tej frekvenci razlike pri FM radarju se prešteje Dopplerov pomik kapljic. Tale oblak se je meni približeval, ne? In Dopplerov pomik enkrat se prešteje frekvenčnemu odmiku FM radarja, enkrat se odšteje, zaradi tega žage, iz višine te žage lahko bi tukaj izračunali, koliko hitro se mi je ta oblak približeval tukaj. Se pravi, tudi hitrost padavin proti meni bi lahko dobil iz te slikce, ki jo imam tukaj ven, kar sem dobil. Ne? Tudi tu se da videti, se da pogruntati na enostaven način. Tako da vremenski radar smo rekli, dokaj preprosta stvar, smo rekli, v nosu letala ponavadi je pulzni radar, 9 GHz, zato da letalo vidi 10-20 km pred sabo. Vremenski radar, te, ki jih ima araso po hribih, se pravi lisca pa v pohogarskih dolomitih, mislim, da je pasja ravan v pohogarskih dolomitih. Tiste dva radarja od Arsota ima sta pa delesta na 6 GHz, 5,8 GHz točno, pa en malo večje moči, zato da lahko pokrije sta večje področje, da prodresta skozi oblak pa da vin dlje, ne? Zaradi tega je treba večjo valovno dolžino. Ne? Vse je odvisno od dometa, koliko dometa bi lahko. Večji domet, kot hočemo, ja tukaj nižjo frekvenco, ampak potem temu ustrezno večje moči pa večje antene. Ne? Tako da se tukaj pridemo skozi. Toliko o vremenskem radarju. Se pravi, vremenski radar je ena koristna uporaba tukaj radijskih valov, kar če gremo na sprehod, nam tu lahko zelo koristi, ne? Dosti belko, kar pa internet of Tamagotchi. Ne? No, zdaj ljudje so pač navdušeni danes na internet of Tamagotchi in jaz se moram pogovarjati tudi o takšnih časih, kako bi naredili radijsko zvezo skozi deževen oblak, ne? Padavine tukaj noter bojo prinesle neko slabljenje. In za radijsko zvezo, tem večje slabljenje, čim večje frekvence so tukaj v igri. Ne? No in zdaj ta prva stvar si je treba pogledati dielektrične lastnosti vode, da sploh vidimo, če so te kapljice iz vode tukaj. Led ima dosti manjše izgube, ne? Ampak voda ima visoko dielektričnost pri nizkih frekvencah, smo rekli okoli 80, ampak ta dielektričnost, realni del te električnosti pada.
Hkrati s tem padanjem realnega dela dielektrične konstante, relativne dielektričnosti, narašča tukaj, naraščajo izgube. Naraščajo izgube in te izgube tukaj gor tudi presežejo, vidite, kapacitiven tok, se pravi, na določenih frekvencah je prevodnega toka več kot premikalnega toka v dežni kapljici. Se pravi, voda je tukaj praktično zelo dober absorber tukaj gor od 30 GHz do 150 GHz je voda boljši absorber, kot je pa tu dielektrik. No in lomnik-količnik je korijen iz relativne dielektričnosti, spet tukaj je treba izračunati kompleksen korijen tukaj ven. Ne? Kompleksen korijen, tudi lomnik-količnik vode pada do 300 GHz pada. Ne? Zdaj, tu je, kar se tiče samih lastnosti vode. Ne? Zdaj, kadar gre radijski žarek skozi oblak, dobro, tu slabljenje bo recipročno tukaj, ne? To moram takoj povedati, ker je enako v eno smer kot v drugo smer, imamo zdaj opraviti z dvema pojavama. Ne? En pojav je odboj valovanja od padavin, odboj valovanja, tukaj smo odboj računali, odboj od valovanja. Se pravi, če gre tukaj žarek, del tega žarka se odbije nazaj, kar znaten del moči se tukaj razprši v vse strani, se pravi, ne zadane več sprejemne antene. Ne? To je en pojav, ki ga imam. Drugi pojav, ki ga imam tukaj, je pa tule slabljenje zaradi dielektričnih lastnosti vode. Ne? Slabljenje in tu slabljenje tudi narašča s frekvenco. Ampak odboj narašča s frekvenco bistveno hitrej, ker odboj ima frekvenco tukaj, kjer smo bili. Vidite, odboj ima frekvenco na četrto potenco tukaj v valovnem številu. Odboj zelo hitro narašča s frekvenco, slabljenje tudi narašča s frekvenco, ampak ne narašča tako hitro s frekvenco. Ne? Kako rečem? Se pravi, kaj bomo mi videli na nizkih frekvencah? Ja, odboj padavin pod 3 GHz, mislim, slabljenje padavin pod 3 GHz ne vidimo skoraj nič. Pri 3 GHz vidimo neko majhno slabljenje in tisto majhno slabljenje je v glavnem njegov vzrok so i dielektrične izgube vode, se pravi izgube tukaj notri vode. Ne? Če gremo naprej, te dielektrične izgube sicer naraščajo, ampak narašča dosti hitrej, kot dielektrične izgube, narašča tukaj odmev od dežnih kapljic. Se pravi, ne izgube, pač pa sipanje, reljevo sipanje na dežnih kapljicah, tu pa narašča. Ne? No, tako da že na tej slikci, če bi si narisali tukaj, z 30 GHz, praktično pri frekvenci 30 GHz je tu samo še sipanje. Sicer imamo zelo silno velike izgube, ampak je sipanja dosti več, kot izgub, se pravi, dosti več, kot slabljena, tako da izgube tukaj boja zaradi sipanja pri 30 GHz, ne zaradi slabljena. Spodaj na 3 GHz, če se pogovarjamo ta pas od 3 GHz do 30 GHz, spodaj je pa v glavnem dielektrične izgube so tukaj. No, se pravi, zdaj tukaj je treba upoštevati dva različna fizikalna pojava, reljevo sipanje, en pojav, in drug pojav dielektrične izgube, od ene snovi, kjer bi morali še ta dielektrik primerno, tu bi bilo treba zdaj primerno opisati z rezonancami, kar smo zadnjič opazovali z suhe sestavine ozračja, smo si opazovali rezonance in koliko slabljena ima ozračje. Ne? Zdaj bi mogli to isto stvar napisati še za vodo. Ne? Ne bom ponavljal stvari, ki smo jih imeli zadnjič. Ne? No in zdaj, kako to slabljene izračunati? ITU je sestavil priporočilo, sestavljeno iz velikega števila meritev, kako oceniti slabljene v zvezi v decibelih na kilometer iz jakosti padavin R, ki so v milimetri na uro. Ne? Se pravi, praktične merske enote so tukaj milimetri na uro dežja, kako se te milimetri na uro dežja pretvorijo v decibele na kilometer. No, kar sem tukaj pozabil povedati, per Marshall Palmerju, ne? Te milimetri na uro dežja z naraščanjem R-ja, z naraščanjem jakost padavin, narašča tudi velikost kapljic. Toča ima precej večje
precej večje stvari letijo dol pri toči, kot pa letijo pri rahlem pršenju. Ne? No, in ker je tista velikost kapljic narošča tukaj v šesti potenci, je tu Marshall Palmer sta tu že upoštevala tukaj noter. Ne? Se pravi, da iz reja pridemo do zesta, že upoštevali ne samo več milimetrov na uro, pač pa tudi večje kapljice, kar se tukaj noter zelo dobro pozna. Ne? No, vse tu jasno je upošteval tudi ITU v svojih priporočilih, ker gre tukaj iz reja v milimetrih na uro v gamo. Ne? No, in tukaj ITU-jevi strokovnjaki so skušali za te dve konstanti, tukaj K in alfa, zdaj malo narodno je, ker mi K pišemo valovno število, tukaj K ni mišljeno valovno število. K je tukaj en parameter in alfa, se pravi tale eksponent tukaj, so naredili tabelce. Še ena stvar pri padavinah, kar še nismo rekli, mi smo rekli, da dežne kapljice so okrogle, ne? Kroglice, da so tu. Ja, dežne kapljice niso kroglice, ne? Pri dežnih kapljah ostajata tukaj dve tukaj na smrt skregani struji. Ne? Na eni strani so fiziki, ki pravijo, da dežne kapljice, zato ker padajo v zraku, se pravi, se premikajo nazaj, se sploščijo. Ne? In takšne kapljice vidijo fiziki in tudi, če naredijo poskus, vidijo, da kapljice se sploščijo. Ne? Na drugi strani so umetniki, ki trdijo, da kapljice so solze. Ne? Ja, tu vidijo samo umetniki, ker umetniki kapljice niso še nikoli videli v svojem življenju, ne? Trdijo, da so solzne te kapljice, ampak v resnici niso solze, ne? Se pravi, kapljica ima vodoravne izmere večje, kakor pa pokončne izmere. Ne? Mogoče, da je kapljica taka, če so premajhne kapljice, ker gledate v zraku, ker pada dež, dajte si pogledati, kada ste na morju poleti, pa se potopiste, pa spustite par mehurčkov, da tisti mehurčki v vodi naredijo natančno tako obliko, zaradi upora premikanja se kaplja ali pa mehurček se sploščita v pokončni smeri. Ne? Tu pomeni, da kapljice bojo imele drugačen vpliv za vodoravno polarizacijo kot za pokončno polarizacijo. In ker je tukaj v glavnem vpliv na električno polje, bo za vodoravno polarizacijo večji vpliv kakor za pokončno polarizacijo in tudi te koeficienti morajo biti podani zdaj z pokončno polarizacijo in z vodoravno polarizacijo, se pravi, vsaka ima svoje koeficiente. Jaz sem tukaj zdaj, ITU je naredil celo formule, približne formule za izračun teh koeficientov, se pravi, en tak empiričen postopek, jih je prilagodil številnim meritvam. No, tu si lahko tu priporočilo tudi zdownloadate z interneta, da se pogledate celo priporočilo. Je malo preveč enačb za tukaj dati na predavanje, pač pa si pogledamo samo rezultat. Ne? Tukaj so te koeficienti K, vidite, in koeficient alfa. Ne? Alfa je eksponent tukaj, ne? Tukaj je skoraj koren postane, tukaj postane skoraj koren. K je koeficient v decibelih, ne, kar moramo imeti rezultat. Frekvenca gre od 1 GHz do 1000 GHz. Ne. Tukaj povsod imamo frekvenco od 1 do 1000 GHz, se pravi, koeficient je za pokončno polarizacijo, koeficient je za vodoravno polarizacijo. Vidimo, da krivulje z vodoravno polarizacijo so nad krivuljami z tukaj z večji del, predvsem ta eksponent je večji per vodoravni polarizaciji, kakor pri pokončni polarizaciji. Ne? Te krivulje za vodoravno so nad pokončno polarizacijo, v glavnem. Ne? No, in če si zdaj pogledamo, kaj tu pomeni, jaz če par koeficientov vzamem iz tabel in grem te stvari izračunati, koliko tega slabljenja je, ne? Si pogledamo lahko na naslednji sliki, lahko ugotavljamo, koliko slabljenja iz tega ven nastane. Ne? Naslednja slika. Se pravi, imam za vodoravno polarizacijo imam polno črto, za pokončno polarizacijo imam črtkano črto. Ne? No in zdaj, kaj vidim na tem grafu, tukaj gor imam slabljenje, kar v logaritemski skali, zato da mi dosti stoji na tej sliki. Ne? Spodaj imam jakost padavin, se pravi od, tukaj od 1 do 100 mm na uro. Če gremo pogledati nazaj našo sliko, kaj tu pomeni od 1 do 100 mm na uro, gremo od rosenja
do toče, ne? Gremo od rosenja do toče, se pravi, celoten ta razpon obdelamo od rosenja do toče, tukaj obdelamo na naši slikci, ne? Tukaj od spodaj, ne? In gornja krivulja je pa slabljenje v decibelih na kilometer. Ne, zdaj spet, zakaj tukaj črka gama, zakaj nekakšna druga črka, ampak tako so si, pač ITU ima tako zapisane dokumente, ne grem. Jaz sem tukaj za nekaj značilnih frekvenc, mogoče si narisal stvari, kako tukaj izgledajo, ne? Kako izgledajo stvari? Na 3,5 GHz je slabljenje padavin, vidite, praktično zanemarljivo. Desetinka decibela na kilometer smo zmeraj pod to številko. Desetinka decibela na kilometer, to pomeni 10-kilometrska zveza, en decibel. Tu je komaj merljivo, več slabljenja bomo dobili zaradi tega, ker se je voda nabrala na anteni, ko kar pa zaradi tega, kar se sam signal slabi. Ampak, ko kar gremo s frekvenco navzgor, se te stvari začnejo večati, večati, večati in to slabljenje lahko raste zelo, zelo, zelo dosti, ne? Recimo avtomobilski radar, ki dela na frekvenci 80 GHz, ne? Ima lahko pri močnem dežju že tukaj, vidite, tukaj je črtica 30, 30 decibelov na kilometer, ne? No, na srečo avtomobilski radar je mišljen za kratek domet, za 100 metrov, se pravi, tu pomeni 3 decibele v eno smer, pa 3 decibele nazaj. 6 decibelov izgubimo, če se z avtomobilom vozimo skozi močen naliv, no. Se takrat tudi skozi okno nič ne vidimo, ampak tudi avtomobilski radar na 80 GHz, takrat nekaj malega izgubi pri občutljivosti. Jasno, 80 GHz ni uporaben za kakršnokoli daljšo zvezo, kakor tam mogoče kilometer razdalje, ne, kilometer razdalje smo rekli tukaj 30 decibelov dodatnega slabljenja imamo za dežja, zaradi dežja, ne. Za kaj več ni uporaben, če mora biti ta zveza toliko zanesljiva, da deluje tudi ob nalivu, ne. No, na drugi strani, gremo krivulje gor, kako grejo, vidite, zmeraj mora biti pokončna polarizacija nad vodoravno polarizacijo, ne. Vodoravna polarizacija daje manj slabljenja kot pokončna polarizacija, te razlike, ki še enkrat so čisto majhne tukaj, ne. Ki še enkrat so čisto majhne razlike med pokončno in vodoravno polarizacijo. Tako da tu ni kakšne strašne razlike, jasno, pokončna daje, kaj sem rekel, narobe prej verjetno, pokončna daje nižje slabljenje, verjetno sem narobe povedal prej. Pokončna črtka na črta daje nižje slabljenje kot vodoravna. Vodoravna bolj slabi signale in pride manj poti narediti, ne. Vidite, tukaj je tudi omejitev tega preprostega modela ITU, ne, če smo tak preprost model naredili z dvemi koeficienti tukaj in te dva koeficienta poberemo iz nekih tabelc ven in če hočemo zdaj opisati z njimi kakršen koli dež, vidite, tukaj pride do nesmisla, ne. Na 18 GHz imamo tukaj, da pokončna polarizacija slabljenje preseže slabljenje vodoravna polarizacija. Tudi fizikalno je tu nesmisel, ne. Ampak tu je razlog preprostega modela, ki ga imamo. Ta model je bil pač načrtovan, da ga bomo uporabljali bolj tukaj gor, kakor pa na spodnjem koncu, ne. Zaradi tega tukaj te stvari ne držijo več, ne. Ga ne bomo uporabljali pod desetinko decibela na kilometer tukaj. Tu je bil tisti razlog, zakaj so se takšne stvari računale tukaj, ne. Tako da je ta ITU model vseeno ena stvar, je, kar nam pokaže, ne, kar nam lahko daje rezultat tukaj. Z resnične dežne kaplje, kjer je tudi tu upoštevano, da pri močnejših padavinah so kaplje večje in večje kaplje so bolj sploščene, kakor majhne kaplje, ne. Tisto, kar je tukaj študente najbolj težko prepričati, je, da kaplje niso solze. Kaplje niso solze, tu rišijo samo umetniki, na vseh slikah dežja so takšne kaplje narisane. Ampak takšne kaplje ne obstajajo, kaplje so ploščate. Kaplje so ploščate in bolj slabijo vodoravno polarizacijo kot pokončno polarizacijo, ne. No, tisto, kar lahko tudi naredimo, kar bi lahko še tukaj naredili z dežno kapljico, ne. Koliko so pravzaprav v resnici kaplje sploščene, tudi odbojnost kaplje bo večja za vodoravno polarizacijo kot za pokončno polarizacijo. Tako da jaz, če bi tukaj na tej slikci naredil radar, ki bi lahko
meril na obeh polarizacijah, recimo naredim meritev na eni polarizaciji, potem obrnem žarilc, naredim meritev na drugi polarizaciji, tukaj lahko tudi to sploščenost kapljic dejansko izmerim, kako je v oblaku. Ne? In tukaj je zdaj zanimiv podatek za vremenarje, spet, ki raziskujejo vremenske pojave. Ali imamo dosti majhnih kapljic tukaj, ali imamo več velikih kapljic, ker velike, večje kaplje so bolj sploščene. Ne? Na ta način se pravi iz razmerja na obeh polarizacijah, kar merimo z radarsko anteno tukaj, lahko ugotovimo, z kakšne kaplje imamo tukaj podobne. Koliko so te kaplje sploščene? No, koliko sploščene, boljše bi bilo reči, koliko velike so te kaplje. Ne? Se pravi, koliko so velike dežne kaplje, ki jih imamo v dežju tukaj noter. Ne? Tu se da, zaradi te odvisnosti, da se da izmeriti, se pravi, radar je le en zelo dober, zelo koristen merilnik za vremenarje tukaj. Ne? Tako da tu moramo kar reči, da je se skazal zelo koristen inštrument za vremenarje. Ne samo, jasno, te prvo, tisti, ki so najbolj občutljivi na vreme, je letalstvo, ampak tudi za vse nas ostale se lahko tukaj o vremenskem oblaku in o padavinah zelo dosti iz radarja naučimo. Ne? Toliko o naše za to uro, če se pogovarjamo podaljšeno uro, se nekaj bom naredim dve podaljšeni uri danes. Ne? Prva podaljšena ura je bila vremenski radar, lahko bi ga naredili tudi doma, z majhnimi močmi. No in naslednja stvar, kar imamo, si moramo pogledati pa še drugo plast ozračja in tu je ionosfera. Ne? Če se vrnem na slikco, ki smo jo, kot smo imeli zadnjič na tabli, ne? Smo rekli, zdaj smo se pogovarjali o troposferi, tudi padavine imamo samo v troposferi. Ne? Vse to, kar se pogovarjamo o dežju tukaj, ne? Vse to je troposfera, to je razmeroma nizko. Oblaki so tja do 10 km višine. Nad troposfero nimamo več pokončnega premikanja ozračja, tudi oblakov tam ni se. Zaradi tega je pa razlog, da potniška letala letijo na 11 km, 12 km višine, nad vsemi oblaki, zaradi tega, da tam ni več pokončnih tokov v ozračju, ni več turbulence in predvsem tu je najbolj pomemben podatek za kelnerce, da nekoč so bile, kada so kelnerce izumili pred dobrimi 80 leti z letalo DC-3, so izumili tudi kelnerco. Kelnerca je bila ponavadi medicinska sestra, zato da vse potnike, ki so bruhali v turbulenci, da je ona oskrbela, ne? No, danes letala letijo nad področjem turbulence, tako da kelnercem letalo ni več treba imeti diplome za medicinsko sestro. Tu je najbolj pomemben rezultat, ki ga imamo tukaj. Imamo pa mi, če gremo gor po ozračju, imamo še druge plasti, kjer se karkoli zgodi in tu si bomo pogledali naslednjo uro. Se pravi, gremo nad te plasti, že letala letijo nad temi pojavi, nad padavinami. Ne? Padavine smo rekli, da imamo slabljene, imamo dielektričnost. Celo odboj imamo nazaj. Ne? Neutralni plin plus padavine bi mogo še tukaj reči. Ne? Tukaj zraven mogo dodati še. Tu manjka na tej sliki padavine. Gor bomo imeli v višjih plasteh ozračje imamo še ionosfero, ki bo pomembna tako za zveze na Zemlji, kot za zveze v vesolju, ker če hočemo da vesolje, moramo skozi ionosfero in tam se naredijo dodatni pojavi, tako da tisto moramo še pogledati, kaj se tam zgodi.